Pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke. Včerajšnji 1. april je bil poln potegavščin. Bi bilo pa res vzpodbudno, da bi se vsaj katere od njih uresničile. Denimo ta naša GTV-jevska o iznajdbi zdravila BioCov 5G. Vsi se trudimo in še vedno ostajamo doma. In novica o razdeljevanju mask tudi drži. Po Bohinju so se organizirali še v preddvoru in območju mestne občine Kran oziroma krajevne skupnosti Kokrica. Kot nam je sporočil predsednik Domen Hvala, bodo v prihodnjih dneh razdelili 700 pralnih mask. Današnja gorenjska poročila pa pričnimo z izjavo Krančanke in predsednice SAB Alenke Bratušek na temo aktualnih razmer, ko poziva k doslednemu spoštovanju ukrepov za zajezitev koronavirusa. Dragi moji, lep pozdrav. Veste, da sem vedno pozivala, da upoštevajmo ukrepe, upoštevajmo navodila, upoštevajmo to, kar sprejme vlada, ker pravijo, da bo pomagalo ukrotiti ta virus. Ampak danes pa moram biti malo kritična do nekaterih stvari, ki so bile sprejete oziroma predlagane. Nošenje mask na javnih mestih, vse lepo in prav, ampak stroka pravi, da je to nepotreben ukrep. In drugo, mask se kupiti ne da. Ljudje tudi mene sprašujejo, kje jih naj dobijo. Tako da to je bil mogoče malo nepremišljen ukrep. Drugo, čiščenje prostorov, skupnih prostorov v večstanovanjskih zgradbah. Če sprejmeš tak ukrep, je seveda treba znati povedati, kdo, kako, s čem, koliko bo to stalo, kdo bo to plačal. Tega ni in tudi za ta ukrep strokovnjaki na Inštitutu za javno zdravje pravijo, da ni potreben. In enako strokovnjaki na Inštitutu za javno zdravje pravijo, da je v tem trenutku bil nepotreben ukrep omejitev gibanja na samo meje občine. In tretja stvar, na katero želim opozoriti, so policijska pooblastila. To je vlada predlagala, ni potrebno. V tem trenutku vsekakor ni potrebno, da nas bodo policisti preko signala mobitel, kje se gibamo, spremljali, nikakor. Res v tem trenutku ni potrebno. Jaz verjamem, da vsi vemo, kakšna je situacija, da se vsi zavedamo, da moramo ostati doma, zaradi sebe, svojih bližnjih in da moramo ostati doma zaradi vseh tistih, ki vsak dan delajo za nas. Tako da, absolutno je ukrepe treba spoštovati, ampak tisti, ki jih sprejemajo, predsednik, vlada, se pravi ministri, morajo pa na prvem mestu upoštevati mnenje stroke. Dragi moji, ostanimo doma in ostanite zdravi.